Lepo pozdravljeni. Tokratno oddajo začenjamo s poslovanjem novomeške Krke v minulem letu, ki ga je uprava družbe nedavno predstavila sedmi sili. Skupina Krka je ustvarila prihodke od prodaje v vrednosti 1,806 milijona evrov, kar je 5% več kot v letu 2022. Čisti dobiček skupine na osnovi predhodnih nerevidiranih izkazov pa je dobrih 311 milijonov, kar je zaradi negativnih tečajnih razlik 14% manj kot v letu 2022. Zabeležili so največjo prodajo v Krkini zgodovini. Rast prodaje pa na večini trgov, je poudaril predsednik uprave in generalni direktor Jože Colarič. V Sloveniji so prodali za 10% več izdelkov in storitev. Moram reči tukaj, da smo povečali prodajo tako farmacevtsko-kemijske dejavnosti v Sloveniji, kot tudi Terme Krka so povečale prodajo svojih storitev sicer za 12%. V jugovzhodnji Evropi beležijo največjo rast v Romuniji, na Hrvaškem in v Srbiji. In lahko rečem, da na vseh trgih smo zrasli s prodajo v primerjavi z letom poprej. Potem pa pride na vrsto vzhodna Evropa, to je največja regija tradicionalno, bivša Sovjetska zveza brez baltiških držav. Tukaj se je pa prodaja zmanjšala za 5%, in sicer se je zmanjšala v treh državah. V Ruski federaciji za 10%, v Ukrajini za 12%, zmanjšala pa se je tudi v Turkmenistanu, ki je pa manjše tržišče. Pa razlogi za nižjo prodajo v Ruski federaciji? V Ruski federaciji se je zmanjšala izraženo v evrih, medtem ko je izraženo v lokalni valuti, v rubljih, se je povečala in sicer za 15%. Povečala se je tudi fizično, to se pravi v številu tablet, kapsul, injekcij in tako naprej, in sicer za 7%. To se pravi, naša prisotnost v Ruski federaciji se veča, ampak problem, katerem se bomo še vrnili kasneje, je pa lokalna valuta, ruski rubelj, ki je izgubil v letu 2023 več kot 20% na povprečnem nivoju. Colarič je v vzhodnji Evropi izpostavil še hitro rastoči trg Uzbekistana. V srednji Evropi smo povečali prodajo za 9%, na vseh trgih je prišlo do povečane prodaje, največji trg je pa seveda Poljska, kjer smo prodali več kot 180 milijonov evrov. Prodajo smo povečali tudi v velikih državah, kot je Češka, Madžarska, Slovaška in v treh baltiških državah. V zahodnji Evropi gre za veliko povečanje prodaje v minulem letu, za dobrih 13%. Največji trg je nemški, sledijo skandinavski, pa tudi portugalski, italijanski, angleški in tako naprej. Edina zahodnoevropska država, v kateri niso povečali prodaje, je Francija. Pa še čezmorska tržišča, to je najmanjša regija, povečanje prodaje za 14%. Lahko rečem, da na večini trgov gre za povečanje prodaje, tako na Kitajskem, kot v Vietnamu, kot na dveh relativno večjih tržiščih v regiji čezmorska tržišča. Tudi na Srednjem vzhodu povečanje prodaje. Potem smo začeli prodaje tudi v Avstralijo, v Južni Afriki smo prisotni, Gani in tako naprej. Skupina Krka proda 94% blaga in storitev v tujini. V spredju je torej usmerjenost v izvoz. Med trgi je na prvem mestu Ruska federacija. Številka 2 je Poljska, številka 3 Nemčija, številka 4 Ukrajina, številka 5 Romunija in potem številka 6 Slovenija, domače tržišče, izredno pomembno tržišče, ker je domače in lahko rečem, da mi v Sloveniji zagotavljamo kar 30% količin, ki jih potrebuje slovensko tržišče. Pri zdravilih na recept so lani povečali prodajo za 6%. Pri veterinarskih izdelkih smo povečali prodajo kar za 12%. Moram tukaj povedati, da smo največ povečali prodajo pa spet v Ruski federaciji. Kljub temu, da je bila depreciacija rublja in predvsem smo povečali prodajo izdelkov za male živali.
Lani so Krkino ponudbo povečali s 14 novimi izdelki, med katerimi so bili 10 zdravil na recept, veterinarska izdelka ter izdelka s področja samozdravljanja in prehranskih dopolnil. Prav tako so v minulem letu posodobili in nadzornemu svetu predstavili strategijo razvoja skupine Krka za obdobje 2024 do 2028, v kateri sledijo trajnostnim vidikom in ciljem poslovanja. Moram reči in pohvaliti ekipo, ki je na tem delala, da smo konec novembra lanskega leta pa prijeli prvo bonitetno oceno mednarodne organizacije S&P Global CSA Score, ki nas uvršča med top 10 farmacevtskih podjetij. V skupini Krka so lani namenili za naložbe dobrih 131 milijonov. Največje v Beti, to je obrat v Šentjerneju, pa potem v Bršljinu na področju proizvodne veterinarskih izdelkov predvsem, pa tudi v Ljutomeru, potem na tej lokaciji smo posodabljali laboratorije, ukvarjamo se z zamenjavo opreme v Notolu 1. Colarič se je dotaknil tudi načrtov v Krškem. Mi v Krškem čakamo na zeleno luč v obliku pravnomočnostnih dovolenj za izgradnjo tako razvojnih zmogljivosti kot tudi proizvodnih zmogljivosti, ampak seveda mi v Krki nismo taki, da bi čakali, kdaj se bo bodi si organ, ki v tem odloča ali pa lokalna skupnost odločila, da nas bo povabila, da tam delamo. Mi smo že pred 2 leti, ko smo videli, da se zadeve zatikajo, pač povečali našo prisotnost in pri kapacitetah, ki jih imamo v tujini. V Krškem ta čas gradijo čistilno napravo. In seveda bomo v naslednjih letih, ne pa zelo kmalo, šli naprej s našimi aktivnostmi za pridobitev dodatnih proizvodnih kapacitet na lokaciji Krško. V Novem mestu pa so na območju obrtne cone Cikava kupili več nepremičnin za dolgoročni razvoj v skupni velikosti 23 hektarjev. Gre za gozdno območje, na katerem bo v prihodnje nova industrijska cona, ob njej pa tretja razvojna os. Kar pomeni, da bo to zagotavljalo nekje zadostne površine za Krkin razvoj v tem okolju za nekaj desetletij. Moram za primerjavo povedati, da tudi na tej lokaciji, brez parkirišč, ločna, imamo približno 23 hektarjev zemlje. Po predstavitvi poslovanja smo prvega moža Krke podrobneje povprašali o načrtih na novomeški Cikavi. Mi kot ta generacija, ki dela v Krki, smo nekako poskrbeli s tem nakupom, da bodo krkaši, ki bodo delali v naslednjih desetinah let, imeli ustrezne razmere za širitev dejavnosti. Mi v prvi fazi načrtujemo postavitev logističnega centra. Potem pa naprej vse, karkoli je povezano s proizvodnjo in z vsemi dejavnostmi, s katerimi se ukvarjamo. Število zaposlenih so v Krki povečali za odstotek oziroma za 161 sodelavcev. Konec leta jih je bilo 12.753 doma in v tujini. Ambiciozne načrte so v podjetju, ki bo 23. aprila obeležilo 70-letnico delovanja, zastavili tudi za letos, je dejal Colarič. Mi planiramo 1.850 milijonov evrov prihodkov od prodaje in čisti dobiček dobrih 310 milijonov evrov. Načrtovane so naložbe, kot sem že prej nakazal, v vrednosti dobrih 150 milijonov evrov in bodo v glavnem namenjene povečanju in posodobitvi proizvodnih zmogljivosti in infrastrukture. Načrtujejo tudi povečanje števila zaposlenih za 3%. Sicer pa je Krka minuli teden podpisala pogodbo z dolgoletnim partnerjem, družbo Laurus Labs iz Indije, o ustanovitvi skupnega podjetja Krka Pharma Private Limited v Hyderabadu v Indiji. V novem podjetju bo imela Krka 51, Laurus 49% delež. Skupno podjetje bo Krki omogočilo proizvodnjo končnih izdelkov za nove trge. In tukaj vidimo ogromno število trgov. Namreč Krka je prisotna v 70
trgih v vsem svetu, države pa še bistveno več in tudi nekatere so zelo, zelo velike. Ne. Predvsem pa želimo priti v naslednji fazi, ne v prvi, tudi na indijski trg. Indija ima, to je največja država po populaciji na svetu, večja kot Kitajska in ima močan srednji razred. Računa se, da je srednji razred po številu večji od prebivalstva Evropske unije. Obe podjetji, tako Colarič, si prizadevata za zagotavljanje izdelkov najvišje kakovosti. Verjamejo, da bo skupno podjetje prineslo sinergijske učinke in jim omogočilo, da raziščejo vse priložnosti, vstopijo na nove trge in ostanejo med vodilnimi dobavitelji farmacevtskih izdelkov na mednarodnem trgu. Nadaljujemo na področju energetike. Z omogočanjem regulacije cen in verov za popoplavno obnovo je odgovornost skupine Gen Energija usmerjena k odjemalcem in državi. Na vsakoletnem srečanju z novinarji so izpostavili, da so se nizkooglični in obnovljivi proizvodni veri skupine Gen Energija nakljub vsem izzivom vnovič izkazali kot temelj uspešnega poslovanja in zagotavljanja zanesljive oskrbe električne energije po sprejemljivih in zajamčenih cenah. V tem letu in tudi naprej nameravajo uresničevati svoje poslanstvo, zagotavljanje zanesljive, konkurenčne in odjemalcem usmerjene oskrbe z okolju prijazno energijo in energetskimi storitvami. Določnejše korake pa načrtujejo tudi na projektu JEK 2. Leto 2023 v skupini Gen ocenjujejo kot zelo razgibano, polno izzivov in priložnosti. Naše poslanstvo je, da smo vodilni regijski izvajalec prehoda v samooskrben in nizkoogljičen elektroenergetski sistem, ki temelji na kombinaciji jedrske energije in obnovljivih virov. Posledično smo v lanskem letu prenovili našo strategijo oziroma pripravili strateški razvojni načrt od 2024 do 2030 in ga smo ga dejansko temeljili na treh stebrih. Prvi steber zajema zanesljivo oskrbo odjemalcev in je temelji na proizvodni električne energije z nizkoogličnih virov. Druga, ta steber potem tudi realizira prosti denarni tok, to je naše redno delovanje, ki ga potem usmerimo v dva naslednja stebra, ta dva sta pa investicijska. Drugi steber predstavlja investicije v jedrske tehnologije, tretji pa investicije v obnovljive vire prožnosti in napredne storitve. Minulo leto je bilo vse preko enostavno, pri čemer Paravan omeni tri ključne izzive. Ta prvi je seveda energetska kriza. Ne? Ta je največji razmak sicer doživela ali pa bila v letu 2022, je pa seveda vplivala na naše poslovanje v 2023. Sploh začetek leta je bil precej buren zaradi cen, ki so bile, posledično cene, ki so jih potem bili deležni odjemalci in tudi takrat je bilo še vedno precej negotovosti, na kakšen način se bo ta lanska zima odpeljala. Posledično smo videli, da je tekom lanskega leta so se zadeve umirjale. Mi smo v tej krizi maksimalno se trudili, na kakšen način bi zmanjšali breme, ki so ga deležni seveda odjemalci v tem delu, so pa, je pa seveda ta porast ali pa te cene, kakršne so bile tržne, so seveda tiste, ki so najbolj vplivale seveda na naše rezultate lanskega poslovnega leta. Ti so pa seveda temeljili na nizkoglični proizvodni, ki ni odvisna od fosilnih virov. Drugi sklop ali pa drugi izziv so bile seveda poplave v letu 2023, te so prizadele najbolj poreče, ker imamo praktično mi vse hidroelektrarne. Izkazalo se je, da tam, kjer so elektrarne, je bilo poplav praktično nič ali pa zelo malo. Tam, kjer je še tudi tista elektrarna, ki manjka, to je hidroelektrarna Mokrice, pa je žal poplavilo tudi določene vazi, kar se je tudi dejansko potem manifestiralo, da so hidroelektrarne pomembne tudi stališča zaščite pred poplavami. No, te poplave so bile pa tudi odraz same hidrologije, ta je bila bistveno boljša in posledično je pa so te stvari pozitivno vplivale na naše poslovanje. In tretji pomemben izziv, ki ga velja izpostaviti, je nenapovedana zaustavitev in izredni remont nuklearke,
ki se je zgodil v mesecu novembru. To je bila najdaljša nenapovedana zaustavitev nuklearke v življenjski dobi, v 40 letih, trajala 43 dni. Kljub temu, da se je to zgodilo, je bila reakcija naših ljudi, sploh zaposlenih v NEK-u in tudi dobaviteljev, partnerjev NEK-a in ostalih organizacij idealna, zato se je tudi dejansko ta dogodek uspešno obvladovalo pa minimiziralo njegov učinek. Skupina GEN je tako lani proizvedla 28% električne energije, ki jo je Slovenija porabila. Od te naše proizvodnje je največ bilo proizvedenih 77% iz jedrske elektrarne, 22% iz hidroelektrarn, 1% iz sončne elektrarne, praktično skoraj nič iz plinske elektrarne, ki je bila uporabljena izključno kot sistemska rezerva, se pravi komercialnega obratovanja ni bilo, zato ker ni bilo volatilnosti oziroma tržne razmere, to niso omogočale. Skupina GEN je lani zaradi vladne uredbe o regulaciji cene električne energije krila tudi razliko v ceni za gospodinstva in male poslovne uporabnike. Videli ste, da mi pokrivamo 28% proizvodnje v Sloveniji, hkrati pa, ker pokrivamo 50% odjema gospodinskih odjemalcev, je naša skupina nosila delč največje breme regulacije do gospodinskih odjemalcev. Znesek ocenjujejo na približno 195 milijonov evrov. Kljub temu pa lansko poslovanje ocenjujejo kot uspešno, kar kaže tudi čisti poslovni izid. Na nivoju skupine ocenjujemo na 204 milijone evrov. Velika večina, več kot 85% tega rezultata je alociranega na MAMI, se pravi na krovni družbi GEN Energiji, namreč zaradi tega, ker krovna družba praktično odkupuje proizvedeno energijo od svojih proizvodnih podjetij po stroškovni ceni, seveda prevzemamo vsa tveganja, ne, tudi s tem povezana, potem naprej pa pač prodajamo po tržnih cenah. Tako da je zaradi tega velika večina tega ustvarjenega na krovni družbi. Dodana vrednost skupine pa se je porazdelila na... Za kritje stroška regulacije ocenjujemo, da je bilo namenjenih 195 milijonov evrov, to je primarno za gospodinske odjemalce in male poslovne odjemalce. Na to je strošek izrednega remonta NEK, predvsem v večini primerov je to strošek seveda nakupa nadomestne energije v tistih 43 dnevih, je znašal slabih 50 milijonov evrov. Če tega izrednega remonta ne bi bilo, bi dejansko imeli rezultat še toliko boljši. Potem smo v sklad za razgradnjo NEK-a dali 32 milijonov skladno zakonom. Stroški poslovanja krovne družbe so bili približno 10 milijonov evrov. Davek od dohodka pravnih oseb, spravi na davek na dobiček, ocenjujemo, da bo tukaj plačan ga 35,5 milijona evrov. No in preostali del je pa že tudi v najavah, mislim, so tudi v javnost to dali, pa v planih, ki so nam ali pa nakazali, je naš lastnik SDH najavil, da bo 100 milijonov izplačil iz dividend, rekoč, da je to namenjeno popoplavni obnovi, oziroma pač gre v proračun, potem kar bo pač naš lastnik s tem naredil. Preostali del dobička je pa seveda namenjen investicijam, ali pa bo namenjen v prihodnih letih investicijah v razogljičenje elektroenergetskega sistema. Namreč to je tudi naše osnovno poslanstvo, da poleg tega, da pač proizvajamo električno energijo, gradimo na novih proizvodnih virih. Spravi, če naredimo zdaj po sklopih, ta del, to govorimo o približno 160 milijonih, je prihodek države oziroma pač državnih agencij. Odjemalcem je šlo slabih 200 milijonov in tisti del, ki bo pač zadržan dobiček na krovni družbi, pa potem pač bomo seveda odgovorno investirali v nove projekte. Lani so v sklopu lastnih proizvodnih elektrarn na omrežje priključili za 9 megavatov sončnih elektrarn. Glavni del je tukaj sončna elektrarna družbe HES na ob Brežicah, zraven hidroelektrarne Brežice. Izjemno pomembno pa je, da smo zgradili tudi 63 megavatov, ali pa priključili za 63 megavatov sončnih elektrarn, v katere so investirali odjemalci, pri odjemalcih. Spravi, male sončne elektrarne, to so tiste, ki so pri gospodinskih odjemalcih,
smo dodali 38 MW skupno v zgodovini zdaj 96 MW inštalirane moči, srednje sončne elektrarne, to so pa predvsem namenjene podjetjem, ne, pa dodali 25 MW, skupno 37 MW inštaliranih moči. Na področju naložb jedrske tehnologije pa so v minulem letu največ naporov vložili v poenotenje sodelovanja z vlado Republike Slovenije. Pri meni osebno je dozorelo zavedanje, da to projekt, ki absolutno presega našo družbo in mi brez tesnega sodelovanja z državo, dejansko ta projekt ne more iti ustrezno naprej. Zaradi tega smo sprejeli en močen obisk vlade, predsednika vlade pa dveh ministrov v Posavju v juniju. V avgustu je bil imenovan državni sekretar v kabinetu predsednika vlade, ki je fokusiran izključno na koordinacijo aktivnosti povezanih s tem projektom. V septembru je oblikovana široka delovna skupina, kjer se potem usklajuje in dejansko projekt ima ustrezno prioriteto pri deležnikih pri državi. Oktobra je bila dana pa tudi v javno obravnavo resolucija o dolgoročni miroljubni rabi jedrske energije, ki je neke vrste decision in principle, se pravi principelna odločitev in je izjemno pomembna spet zaradi tega, da ima to področje ustrezno prioriteto in da ga vsi ustrezno resno jemljemo. Posledično tudi v zadnjih dneh, mislim, da je bilo veliko napisanega tudi na temo referenduma. Zdaj, naša naloga seveda je, da bomo zagotovili vse ustrezne podatke in da bomo skrbeli za čim bolj objektivno argumentirano debato. Samo odločitev o referendumu je seveda politična. Letos pričakujejo umirjanje razmer na trgu. V aprilu pričakujemo dokončanje, ne samo dokončanje študije glede seizmike lokacije, ampak tudi bo izvedene domače in mednarodne recenzije te študije in takrat bomo tudi te rezultate ustrezno predstavili. Maja pričakujemo zaključek študije priklopa JEK2 in vseh različic JEK2 do moči 2400 MW na elektroenergetski sistem in kakšne implikacije ima na sam razvoj omrežja, vključno z rezervami. To je študija, ki smo naročili skupaj z družbo Eles in dejansko bomo tudi tukaj vse te stvari ustrezno preigrali in tudi predstavili. Junija 2024 načrtujemo, da bomo dali pobudo za začetek DPN, umeščanja v prostor, ki bo usklajevalo seveda vse stvari vezane na portal in potem šlo na ministrstvo MNVP, kjer bo stvar objavljena na portalu in se bo potem sprožili ustrezni postopki. Znotraj tega procesa bo cela vrsta aktivnosti, ki bojo ustrezno izvedene, od izdelave site safety analysis reporta, izdelave radiološke analize lokacije, začetek postopka celovite presoje vplivov na okolje in tako naprej. V igri za gradnjo drugega bloka JEK so trije ponudniki. Trije dobavitelji, pet potencialnih dizajnov. Spodaj vidite, kateri od teh dizajnov so že zgrajeni oziroma trenutno v gradnji. Dva dizajna sta pa dejansko pomanjšani različici večjih dizajnov, ki dejansko tudi imajo za referenco tiste večje dizajne, niso pa ti konkretne elektrarne še bile zgrajene nekje. Posledično, če združimo, vidimo, da imamo par variant, par različic na skali od 1000 MW do 2400 MW. In to je tudi to, kar smo lani sredi leta komunicirali in tudi v procesu DPN, kjer je tudi študija različic, se bo dejansko zdaj sproti ta nabor ožal in potem pač prišel do ustrezne strokovne odločitve, katera je najprimernejša od teh variant. Vse bolj pa se kažejo možnosti, da bi bilo smotrno graditi dva reaktorja hkrati. Definitivno imamo tukaj nekaj opcij na razpolago, več vidikov vpliva na to. Eno so naše potrebe, drugo je, ali bomo imeli eventualno kakšnega soinvestitorja in posledično potem bo del energije tudi ni moral pripadati, sam vpliv na omrežje in seveda sam vpliv na okolje. Letos naj bi torej, kot smo že poročali, sledil referendum o JEK2. Mi merimo že 12 let javno mnenje, to je v zadnjih treh letih v porastu zaradi evidentnih razlogov.
Tako da zaradi tega je trenutno večina Slovencov naklonjena jedrski energiji, pa tudi projektu JEK2, tako da v primeru referenduma se jaz ne tega bojim, daljšo tega. Sicer pa smo po Parovanovih besedah najtežji čas energetske krize že prebrodili. Za v prihodnje napoveduje sorazmerno stabilne cene energije. Kar je dober obet, je ta, da zaradi tega, ker so terminske cene za leto 2025 za pasovno energijo trenutno že pod 90 evrov, pomeni, da jaz, saj moje pričakovanje je, da v letu 2025 zelo verjetno ne bo potrebno nobene regulacije več in cene ne bodo više kot so. To je moje pričakovanje, ali pa obet. In je dejansko nekako pozitivno, da vidimo, da smo se nekako skozi to krizo prebili. Ugodnejše cene pa napovedujejo tudi za gospodarske subjekte. To je vse, kar smo strnili v tokratni vdaji. Hvala, ker nas spremljate. Gospodarske vsebine si lahko ogledate tudi na naši spletni strani www.vaskanal.com. Arhiv oddaj Smo dobri gospodarji. Znova nasvidenje čez teden dni.